Pozdravljeni. Pri Formuli 1 si želijo razširiti popularnost tega športa. A žal, to dosegajo po mojem mnenju s tem, da dobesedno poneumljajo publiko. Moje besede bodo lahko za marsikoga tudi kontroverzne. Namreč, kdo bo nas poneumljal? A v preteklosti in tudi v sedanjosti smo bili lahko priča raznim primerom poenostavitev, ki se kot take na koncu niso izkazale. Naprimer, navdušenci so razumeli manj glede tistega, kar se dogaja na progi, in zadeve so bile v resnici bolj kompleksne. A konec koncev pri Formuli 1 se izjemno trudijo tudi narediti dirkaški vikend bolj pester, bolj zanimiv, kjer bi bilo več akcije in v resnici imamo več komplikacij, manj razumevanja in konec koncev manj uživanja v celotnem dirkaškem vikendu. A danes si bomo ogledali, kako so nas in nas še zmeraj skušajo prepričati, da je poenostavljanje, vsaj tisto, ki so se ga zamislili oni, dobro. In prvi tak primer je bil izbris znamenite Maurice Pirellija. Včasih je vsaka trdota, ki jo je dobavitelj pneumatik pripravil, imela svoje ime in svojo barvo. Tako je navdušenec takoj videl, zakaj gre tisti določen vikend in ni bilo niti najmanjših dvomov, kakšna je mešanica, ki je ugrajena na samem bolidu. Nismo imeli samo možnosti gledati pneumatike soft, medium pa hard, ampak smo imeli kot primer tudi super soft, ultra soft, hyper soft. In verjamem, da marsikateremu komentatorju je bilo to kompleksno ter težavno, ampak konec koncev komentatorji smo tu, zato da zadeve razložimo. A po drugi strani, sedaj, ko imamo na dirkaški vikend samo soft, medium pa hard, se marsikdaj pozabi na to, da Pirelli za vsako dirko določi druge mešanice. Kolikokrat sem moral razložiti, da na primer mešanica C3 je lahko soft, medium ali hard. Vse glede na to, kako si Pirelli oziroma FIA izbere za tisti vikend kombinacijo mešanic, ki bodo ekipam na razpolago. In tudi zato sam uporabljam angleške izraze in določene pneumatike ne imenujem mehka, srednja ali trda, kajti C3 je C3, ne glede na to, v katerem vikendu jo imenujemo. A pustimo sedaj to, to je osnovni primer, ki nam samo nakaže, ki je srž problema. Verjetno se spomnite, da na veliki nagradi Madžarske smo lahko spremljali tisto zanimivost, imenovano alternativna dodelitev pneumatik. Alternativna dodelitev pneumatik je neka ideja, ki naj bi nekako prihranila Pirelliju dva seta pneumatik na bolid v dirkaškem vikendu, kar bi pomenilo za samo okolje velik prihranek. Prihranek, ki se bo poznal verjetno v bilanci Pirellija bolj kot na našem okolju, a pustimo sedaj to. Začnimo se spraševati, kaj je prinesla ta sprememba, kakšne prednosti ima ta novi format. To, da na prostem treningu so se zmanjšale dejavnosti, sam ne vidim kot prednost. Namreč mi navdušenci, ki se lahko malce bolj zanimamo za tisto, kar se dogaja na prostih treningih, smo bili prikrajšani za lep del zanimivosti, ki jih spremljamo skozi celoten vikend. Tisti, ki ga prosti trening ne zanima, ga ne bi gledal ne tako in ne drugače.
verjetno največji nesmislov pri celotni alternativni dodelitvi pneumatik, je tista obveza, da morajo vozniki v določenem delu kvalifikacij uporabljati točno določen tip pneumatike. V prvem delu pneumatiko hard, v drugem delu pneumatiko medium in v tretjem delu pneumatiko soft. Verjetno si je marsikdo zamislil, da bo tako poživil vse dogajanje in da tisti najboljši bodo imeli zaradi tega težave. A tu bi rad spomnil na neko malenkost. Kdor je dober oziroma najboljši, bo tak tako na pneumatiki soft, kot na pneumatiki medium, kot na pneumatiki hard. Verjetno oni, ki se trudijo priti tam na vrh, bodo imeli več težav in bodo zato prej izpadli. In zgodilo se bo to, da prvi bodo odstali tam spredaj, oni, ki lovijo, bodo pa še videli, da se je njihov zaostanek povečal. A tu bi rad dodal še nekaj, kar je mene osebno izjemno razočaralo. Namreč pred leti smo imeli glede kvalifikacij izjemno lepo pravilo. Tisto, da se more prvih 10 voznikov, ki pridejo seveda v Q3, začeti dirko s tistimi pneumatikami, s katerimi so se kvalificirali v drugem delu kvalifikacij oziroma Q2. In prav tu se je ustvarila neka razlika, kajti na primer pneumatika soft ni bila zmeraj najboljša za začeti dirko in zato v drugem delu je bil boj malce bolj trd med tistimi, ki so tvegali na pneumatiki soft in onimi, ki so želeli dirko začeti na pneumatiki medium. A zaradi pritožb ekip so to pravilo, ki bi zmanjšalo razlike, ki je nekako celo dovoljevalo večji boj, ukinili. In verjetno tudi zaradi tega, ker marsikdo ni razumel, zakaj gre. A če ta alternativna dodelitev pneumatik saj meni osebno ne izgleda tako genialna ideja, sem zmeraj bolj prepričan, da je sprint popolnoma zgrešena. Letos bomo to obliko spremljali kar na 6 velikih nagradah. In nismo še prišli do konca, ko so pri Formuli 1 ugotovili, da format je napačen. Že kolikokrat poprej smo slišali to frazo. Sedaj se bo zgodilo, da v petek popoldne bodo kvalifikacije za sobotno jutranjo dirko imenovano sprint, in v soboto popoldne bodo kvalifikacije za dirko. Seveda, ker nihče ni gledal kvalifikacij za veliko nagrado v petek in v soboto ni vedel, kaj se dogaja. A ne bi bilo bolje ukiniti sprint in imeti tisti klasični format, kjer vsakdo ve, kaj se dogaja? Namreč nihče ne bo v soboto zjutraj gledal sprinta, če že sedaj so imeli težave gledati kvalifikacije za veliko nagrado v petek popoldne. A verjamem, tu so pokrovitelji, ki plačajo zajetne količine denarja in zaradi tega je treba zadeve poenostaviti, da bodo široki publiki všeč. A konec koncev smo videli na veliki nagradi Belgije prvič, da je tako natrpan vikend pripeljal do sorazmerno nevarnih situacij zaradi vremenskih razmer in drugič, da pravzaprav sprint ali dirka za veliko nagrado ni prinesla tistega, kar si večina navdušencev želi, nekoga drugega na vrhu zmagovalnega odra. In to je nekaj, s čimer se mora sama Formula 1 spopasti. Namreč razumljivo je, da njihovi poizkusi, da bi zadeve poenostavili, strani publike niso zmeraj sprejeti z navdušenjem. Še posebej zato, ker namesto, da bi poenostavili zadeve, jih zakomplicirajo. Zakaj pa vsako sezono gledamo drugačen format sprinta? Prvič zato, ker ga publika ne razume in drugič verjetno zato, ker ga publika ne sprejme. Kot sem že povedal, če bi ga enostavno izbrisali, bi naredili najboljše delo.
A verjamem, vsakdo izmed nas ima svoje mnenje, svoje videnje. Nekaterim je sprint všeč, ker je kratek, se marsikaj dogaja, ampak po mojem videnju je v nasprotju s tistim, kar je pravo bistvo, pravi DNK Formule 1. A o DNK-ju Formule 1 je mnogo govora, a o tem, da bi ga kdo spoštoval, da bi ga skušal razvijati, je pa bolj malo govora. A za danes bo pa kot običajno to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenja.